Branko Prevorčič se je leta 1996 odločil za samostojno pot in začel s svojim rabljenim kamionom prevažati les. V skoraj 2,5 desetletjih je obrt prerasla v podjetje z 10 tovornjaki in več gozdarskimi stroji. Letos je Branko napolnil 60 let in njegovi so se odločili, da ga bodo za rojstni dan presenetili s tamom, s takšnim, s kakršnim je peljal prvi tovor lesa. Zdaj imamo take kamione, da pod 550 konjev jih ni, ampak celo življenje nam ata pravi, bi jaz vam dojca dal. Ustrezen kamion so našli manj kot teden pred praznovanjem rojstnega dne, a ne v zavidljivem stanju. Družina, sodelavci in prijatelji so zavihali rokave in od ponedeljka do sobote tovornjak korenito polepšali ter spravili v vozno stanje. Tak presenetili so me, da nisem mogel narediti slike ali pa kaj, da mi je roka se tresla ko šiba na vodi. V manj kot tednu dni ekipa Tama ni mogla spraviti do registracije, tako da bodo pred tehničnim pregledom še morali nekaj malega postoriti. Kakorkoli, presenečenje je uspelo in ob obeh sinovih je imela niti v rokah tudi žena oziroma mama Jana. Celotno zgodbo lahko preberete v junijski številki revije Transport in logistika.